Lep pozdrav, drago moje šmarje v jogi za celostno zdravje. In še nadaljujemo z vajami, ko boli ramenski sklep in skladno s tem, ko se izboljšuje naša gibljivost, ko počasi pridobivamo na moči naših ramenskih sklepov, stopnjujemo tudi intenzivnost vaj. In danes bi še povečali intenzivnost vaj s palico. Danes bomo tudi si pripravili eno takole brisačko. In ponavadi gib, ki je zelo kompleksen in ki ga ponavadi pridobimo šele na koncu naše rehabilitacije, je gib notranje rotacije. In sicer ta gib, kakor da ženske, ko si poskušamo zapreti modrček od odzadaj, ja, in to je gib, ki je ponavadi najbolj boleč in ga dobimo šele čisto na koncu rehabilitacije. In zato bi danes pokazala vaje, kako lahko pomagamo našemu ramenskemu sklepu, da treniramo in povečujemo obseg v smeri naše notranje rotacije. Bomo kar se ustali, bomo naredili vajo stoje, vzamemo našo palico in date palico za telo, takole vertikalno, in gremo ena roka v notranjo, druga roka je nad telesom. Če gre, poskušate čim bolj dobiti roke skupaj, s tem že čutimo, kako lepo tudi raztezamo ta sprednji del rame. In bomo šli samo lepo gor, lepo potegnem zgornja roka in dol. Pa fajn gor, malo mogoče zadržim, 5 sekund. In polna roka vleče dol, izdih. Pa gor vdih, malo zadržim in izdih. Dol, malo zadržim. Še tri take. Vdih, malo zadržim. In izdih. Zopet enih 5 sekund. Zadržim. Pa še zadnjič. Vdih, zadržim. In izdih, zadržim. In zdaj samo zamenja. Separo je roka, ki je spodaj, gre v zgoraj. In roka spodaj gre tukaj. Poskušam čim bolj skupaj, kolikor gre. In zopet vdih, gremo zgoraj. Malo zadržim in izdih, potegnem. In zopet malo zadržim. Pa spet zgornja roka aktivira, vleče spodno roko gor. Vdih, zadržim in izdih. Spodna roka vleče zgornjo roko in zadržim. Pa spet vdih. Aktiviram, zadržim 5 sekund in sprostim in spodna roka aktivna in vleče zgornjo roko dol. In izdih, pa še vdih, zadržim in izdih, zadržim. Pa še dve taki, vdih, zadržim in izdih dol, zadržim 5 sekund. Pa še zadnjič. Aktiviram gor, vdih, zadržim. In izdih, zadržim. In spustim. Primem za telesom, roke dam čisto skupaj. Okay. In bomo šli vdih, čim više gor vlečem roki. In izdih, dol, izdih. Pa spet vdih, vlečem roki gor, vdih. In izdih, kolikor mi telo dovoljuje. Vdih, vlečem roki gor in izdih. Še tri taki. Vdih in izdih. In vdih in izdih. Še zadnjič vdih in izdih. Primem palico za širino ramen in grem vdih, vlečem čim više gor in izdih. Zopet vdih, izdih, vdih, izdih. Še tri take. Vdih, izdih. Še dva. Vdih, izdih. Še zadnjič vdih, izdih. In še primem za širino palice in gremo. Vdih, izdih. Vdih, izdih. Še tri take. Vdih,
Izdih. Udih. Izdih. Še zadnjič udih. In izdih. In sprosti. Zamem dekico oziroma brisačko. Ja, in dam na ta dolžina. Ja, in primem brisačko za teleso. Mi bomo šli te notranje rotacije izvajati malo bolj dinamično. In bomo šli najprej ena roka. Ja. Lahko z eno roko primem, z drugo roko primem brisačko ob strani. Držim. In grem, pomagam. In grem gor. In fajn, malo zadržim. In spustim na roko. Izdih. Pa spet udih. Fajn gor, aktiviram, malo zadržim, par sekund in počasi izdih. Pa spet udih, malo zadržim in izdih. Še tri take, udih, malo aktiviram in izdih. Še dva, udih in izdih, pa še zadnjič, udih. In izdih. Okay? Zdaj, od druge strani primem brisačko tukaj, ja? In od strani primem na drugi rok. In druga roka dela, udih, potegnem gor, udih, in izdih. In udih, gor, in izdih. In udih, in izdih. Udih. In izdih. Še tri take, udih. In izdih. Še dva, udih. In izdih. Še zadnjič, udih. In izdih. Okay. In zopet samo občutim, vedno občutim, ja, da začutim svoje telo. Vedno poskušamo ustvariti to, ja, body-mind connection, ja, se pravi glava-telo, da začutimo, kaj nam sporoča telo, ali smo mogoče dovedli neko olajšanje v naše ramenske sklepe, ali čutimo prijetno toploto, ali morda občutimo bolečino, potem je to znak, da mogoče vaja ni dobra za nas, ali da smo mogoče celo pretiravali, tako da vedno res poslušati telo. In to je tista najboljša povezava, najboljši ta naš notranji zdravnik, ki nam točno pove, koliko, kaka intenzivnost in samo sledimo svojemu telesu. Občutim. In to bi bilo za danes vse. Lepo se imejte in se vidimo prav kmalu. Vse dobro.